Športni park Ribičija na Melskem hribu vas vabi na možnost rekreiranja v športnem ribolovu, odbojki in nogometu na mivki, sprehodih ob vodi in sprostitve na piknik prostorih. Ponujamo vam veliko izbiro jedi, družinska kosila in zaključene družbe. Ob petkih in sobotah pa najbolj nore zabave. Vse do jutranjih ur ob glasbi slovenskih in tujih izvajalcev. Vse informacije na nič 2251 38 66 in na www.ribicija.si.